zelo malo se da danes doseči preko klasičnih mehanizmov, recimo preko naslavljanja na vlado ali na parlament in tako naprej. Danes imamo novo formo upravljanja z družbami, ne? Pustimo za medije, ne? Recimo, ki se jim pravi v literaturi vladovanje. Okay? In to v bistvu, ne, so oblike upravljanja z družbami, z ekonomijo, z našimi življenji, skratka, ki so, niso v mejah nacionalne države, v parlamenti, v vlade nacionalne države, ki seveda pomagajo, ne, tem formam vladovanja. Ne. In zdaj, ena taka oblika seveda je banka za finance. Zdaj, tisto seveda, kjer mi lahko iščemo rešitve, je, kako mi lahko te oblike vladovanja demokratiziramo. Ne? Recimo, eno vprašanje je, da lahko mi, recimo, dosežemo, da se pride do stanovanja na lažji način. Okay? To je tisto, ne? Ampak seveda, pride do stanovanja na lažji način, ne tako, da mi naredimo eno abstraktno idejo, ne? Predlagate in potem, kdo bo to izvedel, ne? Ampak da ljudje sami zahtevajo, da ljudje sami se opolnomočijo skozi to, ne? Vzpostavijo neko razmerje sil. Danes je bil Pero najboljši. Pero je rekel, mi moramo v enem tednu sem spraviti 10 000 ljudi, ki pride svoje probleme. Identificirati ključne zahteve, zahteva po stanovanju, brezplačni šoli, zdravju, dohodku, brezpogojnem garantiranem. In potem gremo, se razdelimo v 10 skupin in začnemo zasedati ceste. Da bi se v bistvu postavilo šotorišče, kjer niti ne bilo treba bivati, no, ampak mogoče, da bi se ti ljudje pač ob ti svoje šotore postavili še za pol ure, na primer, ne? Da, ne vem, stražijo svoje stanovanje, svoj bivanjski prostor, ne? Če se ne bomo povezali med sabo, če ne bomo neko skupno moč pokazali, lahko to naše globalno gibanje izveni, se pravi, lahko nas premagajo, lahko smo še zmeri zelo nebogljeni v tem sistemu. Stanovanje, to je ena stvar. Omenili smo šolanje, to je druga stvar. Rada bi sam mogoče povedala zase osebno, zato ker mislim, da s tem, to, kar smo tu predlagali, da vse govorimo o osebnih stvarih, veliko pripomore k temu, da se rešimo stigme, ki jo imamo zaradi situacije, v kateri živimo. Ok, mi nas sram povedati, da nimamo stanovanja, v redu. Ni nas sram povedati, meni ni prav, da plačujem 2700 evrov za letnik doktorskega študija. Mene ni sram povedati, da sem prejšnjič pri zobozdravnici plačala kljub dodatnemu zavarovanju, ki ga imam, še 50 evrov za, ne vem, belo oblogo. Ni me sram povedati, da imam 18 mesecev delovne dobe, stara sem po 37 let. S temi 18 meseci ne bom ustvarila nekaj za svojo penzijo. Če bi ljudje skup stopili, pa ali pač ne morajo razdružiti. Ključen element je, da eden nič ne pomeni. Se bi skepašna masa, bi Heglerjeva tudi drugače razmislila. Mobilizacija je zato, da se ne omogočijo stvari, ne, da bi njen brat lahko šel študirati strojništvo. Ne mobilizacije okrog nekih abstraktnih zadev, ne? A zdaj drug sistem, ne vem kaj. Ne, ampak to, da se v bistvu tisto, kar ljudje želijo, ne, da se dejansko uresniči. Okay? In ključno je, po mojem, da začnemo dobivati. Da začnemo dobivati. Male zmage so zelo pomembne. Ne govoriti o tem, da gremo na vse ali nič. Ne? Ali bomo zrušili ta sistem ali pa nič. Ne? Kaj pa, če se igramo z idejo, da naredimo res dobro kampanjo, da prisilimo banke, da prazna stanovanja dajo na trg po nizkih cenah in omogočijo prekercem, da recimo jih odkupijo po nizki ceni za zelo ugodnimi kreditnimi pogoji. To bi pa zelo v redu, če bi to vrste diskusije, kot smo jih imeli danes na delavnici, pač nekako se realizirale v neki praksi. Bravo. Kaj bi to prijelo?